vsega sicer biatlonskega objekta na Pokljuki se je letos na oviratlon podalo več kot 1400 tekmovalcev. Toliko, da so jih morali organizatorji štartati v valovi. Pa pojdimo lepo po vrsti. Oviratlon 2013 je na Pokljuko privabil množico rekreativcev, ki so se spopadli z večkilometrsko progo in 17 ovirami, ki so jim stale na poti. Večina tekmovalcev je podvig vzela kot izziv in preizkus volje, nekateri pa so se na progo podali zgolj za zabavo, o čemer pričajo oprave posameznih skupin. Dejstvo je, da je tudi stil pomemben. V množici nastopajočih pa smo ujeli tudi nekaj znanih obrazov. Nad se nam zagarom še lepo počas, da si nam sečan kaj naredil, ker je pač sem glih popripravljalo na obdobju. Kondicija najbrž je, nekaj ste že povedali o težkih treningih letos. Ja, kondicijo imam, ampak tek je čist druga kondicija, kot imamo mi. V bistvu, jaz sem bolj tukaj zaradi udeležbe, ne zaradi kakšnega časa, da bom postavljal na progi. Pa tako, da se malo zabavamo. Vas mogoče katera od ovir skrbi? Ne, se je v bistvu za ene petih vem, za ostalo sem pa pusto presenetati. To je zdaj že ta tretji oviratlon, tako sodelujemo od samega začetka. Pa tudi na teh mini oviratlonih, ki imamo za invalide, mislim na Soči, za rehabilitacijski center, to mi je super, lej, skoraj se dogaja. Veliko ljudi je danes na Pokljuki, vsako leto več oviratloncev. Res, lanske tih je bilo pol manj, se pravi letos je še enkrat več, tako da s temu se vidi, da je to res ena super pozitivna organizacija, pa dogodek, no, tako da, lej, vse, če vidiš ljudi, vsi so nasmejani, ja veš, pustili so probleme doma, smeje se, malo se bojo zabavali. Jaz sem pa še v mest Čorči pa oštalo snemal, tako da bo vse perfektno. Katera ti je najhujša ovira, 17-ih je na progi? Baje so postavili nekaj noga, nekaj jih poznam od lanskega leta. Baje, da je en kamion taka dost huda ovira, ker se nič ne vidi. Ampak bom videl pa, jaz bom šel vse ovire skozi, tako da. Tudi vodne? Ja, valjda, to je najbolj zanimivo. Prejšnjič, po zimski oviratlon, ki je bil, je bilo nek minus 5 stopinj, pa smo se tudi vrgali v vodo, tako da ni panike. Že kmalo po začetku trase pa je tekmovalce pričakala ena težjih ovir, ki jih dobro poznamo iz vojaških filmov. Medtem, ko so po dobrih 40 minutah nekateri tekmovalci že prihajali v cilj, pa se je pravo trpljenje za nekatere šele začelo. To je nora. Jaz sem že 3 kroge vtekl, pa še kar sem gledal. To je nora. Kako je bila proga? Zgledajte kar pošteno zdelani. Fenomenalna, super. Ne, res, seka. Najhujša je elektrika. Elektrika, je bilo tako fajn, da je ostala spodje. Res. Me je stresla ene 5-krat, ni bilo prijetno. No. Koliko fantov si prehitela na progi? Pa pa vem. Šla sem v skupino 5-6 decov, pa sem se mogla pol naprej druge najti, ko so bili prepočasni. Fantastični štirje, saj se vidi. Imamo pač svoje simbole naravne moči. Vsak skriva svoj simbol. Druga smo pa družina. Jaz sem oče, pa 3 otroci. Imamo pa še logistiko sabo, mami, kaj pa fotoaparater danes. Fantastično je bilo, super, moram pohvaliti organizatorja in vse ostale. Vojska mirno! In pika! Kako je bilo na oviratlonu? Super, fenomenalno. Moro! Ja. Morate probati. Edino elektrika je bila. Koga je elektrika stresla, vse? Ja, ovira električni pastir je dodobra upravičila svoje ime in tekmovalcem povzročila največ bolečin. Tudi z nekaj dobre volje je bila zloglasna zapreka za tekmovalci. Oha, te dobro natoka. Eno od temeljnih načel oviratlona je, da končni čas ni pomemben. Pomemben del oviratlona je sodelovanje. Bolj kot končni čas je važno to, da na koncu premagaš progo. Brez pomoči sotekmovalcev bi takšno le oviro, kot jo lahko vidite za mano, premagal le malo kdo. Taka ovira je bila zelo presenečenje, no. Ampak so bile odlične, tako da tudi skupnimi močmi smo jih premagali v bistvu, timsko. Dobre volje, nasmehov, pomoči sotekmovalcev in preširnega vzdušja na progi zares ni manjkalo. Nekajkrat pa se je zaradi preširnega razpoloženja v težavah znašla tudi naša ekipa. Vseeno se nismo pritoževali, saj smo se oviratlonske mrzlice nalezli tudi sami. In to do te mere, da smo vsem, ki ste letošnje tekmovanje zamudili, naklonili tole povabilo. Za mnoge oviratlonce je bila tale ovira za mano najslajša, saj je pomenila konec preizkušnje.
Tale moj spust pa naj bo povabilo za naslednje leto.